Veš kaj to mi? Vi bi res morali imeti trio, to je top zabava. Top internet, televizija in telefonija. Mi to že imamo. Model! Edini pravi trio je Siol Trio. Naročite Siol in dobite do 100 evrov bonusa. Sodelujete pa lahko tudi v nagradni igri za potovanje v Los Angeles. Siol.